Tole je bil včas 220 SEB, to je dvojni V 111 školka, kupe. Te avtomobili so dovolj redki, pa zanimivi, da se jih razplača obnavljati, tudi če so v takšnem stanju, kot je tale. Ja, tako je, ta avto je prišel k nam vozen. Zgledo je celo precej spodoben, ampak pri teh starodobnikih nikoli ne veš. Prišel je k nam iz Avstrije in tudi nazaj tja bo šel, lastnik je avstrijski. Namen pa je bil pač popraviti pločevino, usposobiti avto za vožnjo po cesti, na kar smo mi slekali dol vso barvo, kit in tako naprej in ugotovili, da ta avto rabi malo več, kot samo kozmetične popravke. Pravzaprav ga niti ne bomo restaurirali, ga bomo bolj rekonstruirali. Tukaj za nama se lepo vidijo sloji in leta nestrokovnih popravil. To je v bistvu vzorčen primer, kako ne popravljati avtomobila, kako se stvari ne rešuje, ker pri plehu je podobno kot pri naših zobeh. Čez karijes, čez gnilobo, verjetno ne boš dajal plombe. Pri avtomobilu je pa isto. Ti, če imaš pločevino poškodovano, gnilo, ne, rečemo, tukaj le skoraj ne vidimo več originalnega pleha, mogoče tale košček, potem pa je tukaj prva flika, pa čez njo druga flika, pa čez njo tretja flika in noter so sloji in sloji pločevine, ki je že gnila, ki je vlažna, ki gnije naprej in zaradi tega avto propada še, bom rekel, desetkrat hitreje, kot bi drugače, ne. Ker klasičen propaden oziroma pločevina propada približno milimeter na 10 let, če je izpostavljena vremenskim vplivom. Če pa jo ti zapreš, pa takole pustiš sloje noter, je pa to lahko v letu dveh že lukna čez vseh 5 slojev. Ne. Vedeli smo, da je že bil popravljan, vedeli smo, da podni niso originalni, to so stvari, ki so se videle. Vse ostalo, kar pa zdaj le vidimo, je bilo pa tako, ko bom rekel, vrhunsko, zamaskiran pa skitan, da enostavno nismo mogli vedeti, dokler nismo avto dobili nazaj s peskanjem. In prav zaradi tega razloga oziroma zaradi takih stvari je vedno pomemben pri restauraciji, da se vsa barva, vsi sloji očistijo do gole pločevine, da sploh vidimo, s čim imamo opravka. Ja, tako je. Ker enkrat avto poškodovan ali pa bom rekel uničen do te mere kot tale, nima nobenega smisla oziroma sploh ne bi bilo prav, da bi se stvari popravljale ali pa bomo rekli, da se dela flikarija po domača. Ne. V tem primeru ne preostane drugega, kot da se vsi kosi, vsi strukturno pomembni kosi, ki so uničeni, izrežejo ven in nadomestijo z drugimi. Zdaj, a se da to kupati, če se jih da kupati, je to super. V tem primeru, glede na to, koliko redek avto in da se praktično kosi ne dobijo, pa moramo vse kose izdelati sami. Tako je, veliko stvari se dela na podomač kantarce oziroma na mašine za zvijanje pločevine, ker te starejši avtomobili so v večini bili oblikovani precej bolj enostavno kot moderni in se kosi dosti lažje zreproducirati. Veliko se uporablja bitroller, to je za delati to ječitve, za nasploh oblikovati pločevino. Pol pa naprej od aparata za krčati, za raztegovati pleh, pa razni varilni aparati, pol smo pa že na kladivih, pa podložkah, pa tako naprej. Ne. Veliko je ročnega dela vse. Ja, čist zares smo si za ta konkreten avto pripravili še en identičen avto v precej boljšem stanju, z katerega pobiramo dol mere in kose, pravzaprav, da lahko kose reproduciramo sploh, da bomo prišli zelo blizu originala. Takole je, kompleten projekt bo
vzel verjetno tam 800 do 900 ur. Od tega pričakujemo, da bo samo za obnovo pločevine šlo tam 400 do 450 ur.